za mene osebno je zelo pomembno, da lahko ugotovim, da 6. regionalni razpis gre naprej in da vidimo v tem 6. regionalnem razpisu 2 projekta. To je bližina reke Drave in most, za katerega se bomo tudi prijavili. In jaz sem prepričan, da bo razpis v operativnem programu krepitve regionalnih razvojnih programov, ki so od 2007 do 2013 mesto s tem programom uspešno. To je en dokaz več, da smo na ta razpis sicer mi, ki smo nosilci Evropske prestolnice kulture, čakali že od leta 2010. Da pa ta obisk ne bo ostal zgolj vljudnostni obisk, ali pa samo pri besedah, pa je prav, da to mi, ki smo del te zgodbe, tudi sporočimo vam in javnosti, da pogovori tečejo resno. Eno so regionalni razvojni programi, drugo je problem obrambnega ministrstva, vsa odprta vprašanja, ki smo jih imeli v mestni občini Maribor. In že usklajujemo dogovor z ministrstvom za obrambo, sem prepričan, da bomo v tem letu zaprli. V Mariboru je nekaj praznih stanovanj ministrstva za obrambo, ministrom sem se dogovorila, da mi in oni pripravijo predlog in na ta način bi naše nepremičnine, ki so tudi nekaj v Pekrah, nekaj znotraj kadetnice, zamenjali za nepremičnine vlasti ministrstva za obrambo, razliko poračunali in na ta način te probleme, ki smo imeli v Mariboru 6 ali 8 let, že moj predhodnik, tudi zaprli. Kar se tiče finančnega ministrstva, mi smo že poslali predlog preko odvetnika za poravnavo. Mi terjamo iz naslova kulture in smo dobili na višjem sodišču že pravnomočno sodbo za 2 milijona 800. Naš predlog je, da se v primeru obresti poravnamo, v primeru glavnice, da jo dobimo. In moj strateški cilj kot župana v tem mestu je, da pridobimo objekt nasproti večera, to je bivša zgradba SDK. Gospodarski minister nas je seznanil z nekaterimi operativnimi programi, ker pokrivajo bivšo službo vlade za lokalno samoupravo. In tu je v tem danem trenutku skoncentrirana največja gonilna sila za razvoj Slovenije. Tako v gospodarstvo, kot v lokalni samoupravi, kot tudi v kmetijstvo. Ves denar, ki je ostal še evropski, ki ga moramo porabiti, gre preko tega ministrstva in operativni programi so pomembni. Ni pa vseeno, kako so napisani. Pomembno je, da tiste regije, ki so manj razvite, da imajo programe in projekte, da se lahko na te programe prijavijo.